Dala sam odpoved. Dosti te drame, ni tako grozen. Kot veste, sem učiteljica in učim v osnovni šoli. Sicer sem profesor glasbe, vendar glasbe še ne poučujem. Trenutno delam v jutranjem, podaljšanem in vodim vse tri šolske zbore. But now let's go back. Danes sem v službi povedala, da odhajam. To je tako the hardest thing to do v zadnjem letu. Ne vem, če je bilo kdaj tako težko mi neko stvar narediti. Prejeli so dokaj dobro, rekli so naj grem, če imam možnost, ker mi bo vedno žal, če ne grem. And now it goes on in zdaj moram vse skupaj zorganizirati naprej. Ena služba, druga služba. Kako bom to naredila zdaj, ta prehod, da mi ne bo treba plačevati zavarovanja. In potem pač menjam službo in začnem. Zadnji dve leti se bolj redno ukvarjam s content creatorjem in influencerstvom, predvsem na TikToku. Ker pa veste, da se je to tudi eskalatalo v malo več, sem začela preko Didi Studios delati tudi content za druge firme. Sem social media manager, vodim profile drugim firmam. Tokrat se je ponudila možnost zaposlitve pri njih in jaz sem jo vzela in sem ful srečna. Z januarjem začnem delati tam zares. Drugač pa res, we need to talk about some things that happened in the last two years, ker sem se enostavno ukvarjala s tako veliko stvarmi, mi je ful zmanjkval časa za vse tisto, kar sem si jaz dejansko želela. Se ne, da se drugih stvari nisem želela, ampak sem v 24 urah, enostavno ni dovolj časa, da bi vse to naredil. Enostavno moraš delati selekcijo. Tole si želim bolj kot tole, zato bom to enostavno mogel dati na stran in bom delal to. In sem si enkrat za vse le rekla, da ne bom več pustila, da gre live mimo mene. In da sem jaz tukaj zdaj v tem trenutku, da hočem čutiti te momente, ki se mi dogajajo, hočem čutiti te izkušnje, ne da samo pač grejo. Ne vem, če me lih razumete, kaj hočem povedati, ampak. In pa končno sem si rekla, da bom postavila sebe na prvo mesto v tem smislu, da bom končno začela delati to, kar si dejansko res želim delati. Sej poučevanje je ena izmed stvari, ki si jo želim delati, ampak v zadnjem času, oziroma že dlje časa, ampak v zadnjem času se mi je to začelo malo bolj kazati, je to, da sem začela opažati, da ja, jaz hočem poučevati, hočem predajati nekaj naprej, ampak ne na tak način. I got this. In če ena zelo zanimiva stvar je, točno eno leto nazaj, sem bila na enem eventu, to je ene ful znane slovenske znamke, in sta mi dve osebi rekli, zakaj ne delaš tega, kar si želiš? Zakaj zapravljaš pač live za stvari, ki so ti sicer všeč, ampak ne čutiš tistih iskrc? In jaz sem bila tako takrat, ja, pač jaz sem vedela, da ima sta te dve osebi prav. V bistvu sem sam potrebovala čas, da sem ugotovila, kaj točno bi to zdaj v mojem primeru pomenilo. Saj jaz ne govorim, da sem pa zdaj jaz najdla točno to, kar si jo želim. Mogoče se bo pa zdaj, ne vem, v pol leta nekaj spremenil in bom dobila nov zagon nekam drugem in nekaj drugega, ampak če bom obstala na enem in istem mestu, ne bom prišla nikamor. Tako da hvala tema dvema osebama in sem jima v bistvu izredno hvaležna. Nori urniki, malo spanja, veliko dela, nervoza, like. Poleg tega moje počutje je šlo samo low. In to se je začelo poznati na telesu. Psihično sem začela doživljati neke čudne panične napade, motnje spanja, hitro bitje srca, kar randomly čez cel dan. Švic sem je vlil, tesnobni napadi, nisem mogla dihati. Pač občutek sem imela, kot da imam tu gor eno klaftro. 20 ful težkih, toliko debelih knjig in jaz nisem mogla zadihati. Poleg tega se mi je spremenilo telo. Ozredila sem se. Ugotovila sem, da mi stres v bistvu povzroča vse te težave. Da toliko več jem zaradi stresa, da jem junk food zaradi stresa, da ne spim zaradi stresa, da sem dobila krhke lase, krhke nohte. Koža se mi je napolnila z mozoljčki. Moj obraz se je ful spremenil. Dobila sem podočnjake, zabuhlo, tak bolj okrog obraz. Pa tako se mi zdi zdaj po dveh letih, da sem počasi začela prihajati na zeleno vejo. Čeprav imam še vedno občutek,
občutek, da ves čas, ko hodim, probam stopati na tisto višjo stopničko, pa se cel čas potikam, tako kot da hodim v napačno smer. Like, I don't really understand what the universe is actually trying to tell me. Mislim, a je to samo tako odraslost? Moraš odrastiti kar naenkrat in se začeti spoprijemati z vsemi temi težavami, ki jaz ne vem. Hey, what happened? V glavnem, da ne dramatiziramo, jaz bom pač temu naredila kon. Basta. Lahko mi ne vem kdo, ne vem kaj vse reče, sej bo, sej pride boljš. Ne pride boljš, dokler sam ne narediš, da je boljš. V glavnem, jaz imam ful rada otroke. Z enimi otroci smo se res pokonektali, res smo se ujeli, pravno res smo zavajbali. Meni je bilo v njihovi družbi tako bolano dober, mi smo skupaj špilali fuzbal, košarko, skupaj smo pel, skupaj smo ustvarjali, skupaj smo se zezali. Oni so meni povedali neke take stvari, ki jih mogoče nobenemu drugemu ne bi povedali. Zaupali so se mi in ko izkusiš to, da se ti eni otroci tako zaupajo, se mi zdi, da priješ tako na another level. Ful mi je žal, da vam ne morem pokazati nobenih posnetkov iz šole, ki smo jih skupaj ustvarjali z otroki. Zato, ker je pač zaradi varnostnih posnetkov in zaradi vseh teh pravil, ki se ne sme objavljati in to ne smem nič kazati. Na zboru, v OPB-ju, v jutranjem varstvu, te posnetki ne smejo nikamor priditi. Jih bom pa imela jaz zavedno v svojem spominu, da ne bom nikoli pozabila, kako sem se imela fajn z njimi. Bom pa vseeno linkam povezavo do objave na mojem Instagramu, kjer lahko vidite, na kakšen način smo se mi zabavili na zboru in kaj bi se smo delali. Seveda se nam enega od otrok ne vidi, tako pa vidite, kako smo mi delali in kako smo se imeli noro, bolj noro, fajn. Da ima kdorkoli kakršnokoli vprašanje glede tematik, o katerih sem danes spregovorila. Torej, če imaš kakršnekoli podobne težave, s katerimi sem se srečevala jaz v zadnjih 2 letih, mi seveda lahko svoje vprašanja oziroma vaša sporočila napišete spodaj v komentarje. Če pa želite ostati anonimni, pa v vsakem primeru se lahko name obrnete na mojem Instagram profilu ali pa na TikToku, kjerkoli, vedno sem odprta za pogovor.